končno mi je uspela misija, ne mogoče samo Koreje, a več okoljko pa notri skledi, se mi zdi. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest day. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogu. Kako naj začnemo toti vlog? Moja draga je malo bolana, oziroma kar fejs, ne? Toliko, da stoji na nogah. Rekla je, da bom ba je jaz danes kosilo skuhal, ona mi bo pa pomagala. Zdaj le glih recepte išama, kaj bi bilo za mene, kaj bi bilo najtežje za mene, da me najbolj zajebe. Je tak? Najbolj zajebala. Kaj pa je z mojo Sančuro narobe? Bubana ma je neko virusno, kaj imaš? Angino bakterijsko. Prvo smo so misli, da ima mononukleozo, kaj že si rekla? Pač mislim so, da imam toto infekcijsko mononukleozo. Ker je bil test pozitivn, ko so mi vzeli brizgarla. In so mi še enkrat vzeli kri v Mariboru. Čakala bomo nič. Bakterijska angina je bila, ko sem dobila antibiotike. Kaj se je zgodilo? Alergija je fasala na antibiotike. Jaz samo upam, da moja draga ne ušla v bolnico zdaj, ker jutri gre nazaj dohtero, ker je fasala alergijsko reakcijo na spet zdravila. Vglavnom, ona je alergična na penicilin, ampak očitno je še na nekaj drugega, kaj je v tabletah. Kuhal bom pa korenčkovo juho s pšeničnim zdrobom. Zakaj? Ker Sanja je bubana in ne rabi nekam... Da bo se pozdravila. Cooking show z Kristijanom. Kuhanje s Kristijanom. To je moja prvo kuhanje, ker nisem šel veje kuhal. Enkrat je treba ba je. Ker če bo Sanja šla v bolnico, bo mogo jaz za enega nekaj narediti. Ali bo pa šla kaj umidol? Mislim, da je bilo prej to. Vse ne vem, kak bi začel. Čekaj, aha, si vredi. To se nareže bolj na debelo. Jaz kuham. Ja, pa ne, ko ni vreda, tako ni tako. Tako je, ano, tako. Ker hočemo dobiti bolj mesnato čebulo, ker hočemo dobiti bolj taki... Kaj zdaj, zdaj kuhanje s Sanjo ali kuhanje z Kristijanom? Dej, biži, ti si bolana, tu se secni dol. Če ti moram... Več pa tako lahko sama skuhaš, mislim. Ja ne, ti delo, jaz ti bo samo svetovala. Zdaj pa to te dela, ja? Pa to te dela tako, da se kaš, tak te boščeš, tak ja, evo. Če ti daj že kuhar, on je, kaj že je, kulfoter? Ja. On je kuhar? Kulfoter. Dobo si kukorenco. Da, no, kaj jaz tu zdaj, ja. Da, fuck. Da, no, ne, se smej. Ne vredi, a ni vredi. Ja, se super. Sta puni Japonci. Puni smo. I vej, kako dobro, kako dobro, kusilo bo se kar jučer. Suck it in like a man. I can't. Je, to mi še po svoje, no? Ne rabiš rezat, da? Kako si za to beko rezal? Če si rekla, da moram tamo rezat, da uniga. A ja, ja, uniga moš. Oj, takve. Morate ga nalupit, jaz sem profesional. Evo, jaz sem zdaj to zlupo. Tak se riba, ne? Ne me džadžat ljudi, ker tak jaz se riba. Zdaj sem vse pošplica tukno, tako je, če jaz kuham. Vse leti, vse posod. Samo pikso, ne. Sanja, mi bomo jedli jutre. Večerjali bomo jutre, to zdaj da večerjo delam. Končno mi je uspela misija, ne mogoče samo Koreje, a več okoljko pa notri skledi, se mi zdi. Kaj pa zdaj ne vem, kaj pa spravim, pa grem kuhat dalje. To juho je iz voda narita. Če je zavade? Mislim so, da je skup zmešaš neka, pa pol prijete kočina. Vse zmešaš neka. Pazit, možda ti ne bo kipelo, možda pa na 6. Evo, dodate dve... Jedan lot, to je drugi lonec, ko je prazni. Jezus Marija. Dve žlici margarine. Pa malo boš premešal. Saj boš videl. Čaki, preč informacij za mene, čak malo. Kaj pa, to moram premešat? S čem? Joj. Joj. Pa to je zdaj zelo pomembno, da naš čebule zažgal, pa lahko bi si napad klopo. A jo. Evo, zdaj pa dodamo korenčka, ne? Evo, zdaj to ne bi bilo zdaj sporaženo, ali si da me reče, zdaj pa te damo, ba je pšenični zdrob in mešam dalje.
pa še moj first time je. I'm a virgin in cooking, ok? Zniješ vod. Oooo, roto, mi je Sanja. Zdaj smo to naredili. Zdaj se pa vrnemo čez 15-20 minut nazaj. Bo to naredilo. Evo in smo nazaj. Zdaj sem jaz malo tu malo spravil, tak otavečem. In mislim, da je zdaj juhica pa rajt. Pa je to to. Zdaj bomo pa šli jest. Evo pa še jušne kugljice zraven. Pa je delicious. 5 zvezdic. Od 50-ih. Kaj naj začnem? Letos je bilo amazing leto za nas. Začeli smo z YouTube-om šele marca. Dobili smo skoraj 6000 subscriberov, to je ogromno. Za nas, za začetek, še niti eno leto ne snemamo. Hvala vam za vse skup. Kake dogodivščine smo vse dali skozi. Stvari smo dali skozi ogromno, dobrih kot slabih. Na koncu je pa tako najbolj pomembnejše, da smo mi v vseh totih dogodivščinah najbolj uživali, ker je bilo legendarno. Med vsem tem je pa raslo tudi naše stanovanje po vezi. Hvala pa vsem gledalcem, ki ste bili med vsej toti dogodivščini prisotni. Res se vam zahvaljujemo, zato vam želimo vse najbolj srečno, ljubeznivo, novo leto 2020. Res hvala, da ste bili z nami. Veselimo se 2020, tako da komaj čakamo. Vidimo se čez 3 dni, to je že novo leto. Ajde, čau, uživajte. Čau. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. 'Cause when it's all over, the love that you give